Praznujejo ga v spomin na prvi bojni polet letal iz Ljubljane na Koroško fronto med Prvo svetovno vojno. Danes 15. polk vojaškega letalstva šteje 619 pripadnikov v šestih enotah. Svoje delovanje prilagajajo skrčenemu proračunu, pravi poveljnik Bojan Brecelj. Rekel bi celo, da smo bili v lanskem letu, v letu 2014, zelo, zelo uspešni. Spremenili smo procese delovanja, tako da smo zagotovili dosta večje število ur, razpoložljivih ur za delo letalskih materialnih sredstev. Zračna flota naše vojske je skromna in stara. Potrebno je več pregledov, več dela in samo srečni smo lahko, da so pripadniki v enoti izredno profesionalni in pa strokovno usposobljeni. Samo to nam omogoča praktično, da lahko delamo. Kljub težjim pogojem je zanimanja za šolanje pilotov dovolj. Na proslavi so bili z znakom krilca nagrajeni štirje sveže usposobljeni piloti. Po tej nagradi upraviš neki licenc dopolnilnih, na to pa se si razvrščeno neka enota. Jaz konkretno sem razvrščen za helikoptersko eskadriljo. Ob mirovnih nalogah je v ospredju njihovega delovanja reševanje v primerih naravnih in drugih nesreč. Vedno bomo imeli na razpolago, se pravi, helikopter za posredovanje v gorah in pa za reševanje v okviru nujne medicinske pomoči. Smo pa vedno v pripravljeni tudi sile povečati, odnosno naraščati z silami v primeru večjih naravnih nesreč. Lani so piloti reševalci poleteli na pomoč vsak drugi dan in pomagali 176 poškodovancem, je njihovo delo pohvalil načelnik generalštaba Slovenske vojske Andrej Osterman.